iskanju smo vsi. Vsi. Živel Wade. Jack. Ti slave. Kaj? Močne roke ima. Strah pred njim trepeta. Poslušaj zgodbo zdaj to. Od bojevnika na krza. Kaj pa Jack Sinclair počne tukaj? Očigledno imate nedokončan posel. A, ja, no, ja, pošteno. Res me ima trenutno zaprtega v ogromni kletki. Nadaljuj. In zdaj začenjamo misijo. Košerasel je mali junak. Ga treniral je oče krepa. Najboljši očka. Vse brce, obrate in skok. In pripravljen je bil na poskok. A orjaške so sove prišle, želile pobiti bojevnike. Na krl so čitom v stiski je bil, ja res je to. Sove borile so se, odletile so vse in misto so poškale do tal. Ej, od njega ni nič grozno, res je vse tu in zelo mi je žal. Oče, ne zapusti me. Ne bom, sinko, nikoli nisem. Ne! Neke so stvari nepopravljive, najbolj žalostne so take zgodbe. Grem lahko na stranišče? Ne, sredi točke sem. Res moram iti stisen. Zdaj nakaz je žalosten bil, ker je očeta in dom izgubil. Očeta so bile sove. Bil je čisto sam in iskal je to moč. Iščem plamene katastrofe. Michael Bolton družba. Ali smo klik za slavo. Iščem plamene. Toda moč to dobit je težko, preveč ovir je na poti bilo. Pa še smrditi je malo začel, ko se je demon prikazal, mu je kar iz prahu in mu rekel. Jaz te zažgal bom do črnega ja, ko si pobral bom pojedel te res. Pogledal Facebook, če kaj je žigor, mogoče kaj dobrega najde se to. Naš junak pa je nekaj spoznal, na pačnem kraju moč svojo iskal. Ja. Ste pripravljeni? No pa dajmo! Dobro dovolj, hvala! A demonu tu ni bilo všeč, kako rdeči kljunac se obnaša. Pripravil se je na ognjeni med in tu brezo pozorila. O moj bog, s čarovnijo premagal ga je in ga presenetil. Nakaz je poražen, totalno iznakažen, res ga je polomil. O moj bog, polomljen, premagan, junak ležal je na tleh in demon je zakričal. Pokončal te bo! Ne vidiš, neurejen, tako nevreden. Ne vidiš, neurejen, tako nevreden. Ne vidiš, neurejen, tako nevreden za nič. Ti si za nič. Žal mi je tuda, to je konec tvoje zgodbe. Je prepozno, da ugotovim izvor moje moči. Nisem čutil, nisem vedel, kako moč pohti. In nisem je še čutil na svoji koži. Je moč bojevnika že od nekdaj v meni. Ko vsi so mislili, da konec je že, na krsu stane po zmago gri. Demon, poslušaj, to naj je zadnji boj. Soči se z neverjetno močjo. Medal.
jaz povzročam ti te gobe. Ne, ni res, ker zdaj imam plamene katastrofe. Konec bilu, ko sta se borila, ognjene pesmi po zraku so letele. Imel sem moč od nekdaj že, zdaj pa vem, kje jo dobim, v srcu častim.